Score! Oscar! Rekel sem, da so bili Avstrijci med vojno bolj mlahavi strici. In če ne bi bilo nas, Prusov! Sploh ne bi imeli vojne! Kaj pa Sarajevo, ha? Pa Bosna in Hercegovina? Kaj pa vi sploh veste o vojni? Vi škorc! Kar ste se naučili v šoli, pa nič drugega. Pa kdo mi je dal tisti absurdni nasvet, naj blaznimo krog kot trgovski potnik za kozmetiko, kdo? Mogoče bo pa gospodična celo vesela. Mama, se je tebi čisto strgalo. Kaj ti pade na misel, ti mrha? Kaj pade na tebi na misel, ti pošast? Gospodična je vendar tudi mama, tako kot ti! Samo smolo je treba imeti, pa je. Uboga Marjanč. Ha, vi se boste še poročili z ubogo Marjančko, zdaj, ko je spet prosta, to bi bilo čisto vam podobno. Če ne bi imela otroka. Ja. Hvala moja! Prosim lepo pozdravite